svoj izumiteljski kolibi zelo zaposlen. Pozdravljena, Sara Jaka. Živijo samo. Kaj to štricamo? To je moj model za tekmovanje najboljšega izumitelja v Petelini dolini. A je to tvoj izum? O, a ta motorna rolka? No ja, bila je, ampak nisem je še čisto izpopolnil. No, pogledajte tole. Rad bi vaju spoznal z moč. Moč? Ja, moč, vidiš, motorni organizator in čistilec. Vsi sovražijo pospravljanje in moč lahko to opravi namesto njih. Poglejta, pokazal vama bom, kako deluje. A, čudovito, sigurno boš zmaga. Mat dober. Moč, tako mi je všeč. Toliko pa spet ne. Lej, kaj dela, lej. Moj jezika. Res tordičih brizgal. Dragi moj, tudi ta potrebuje majhno izboljšavo. Hvala, hvala ti moč. Se v redu, Sara? Ja, ampak kaj boš naredil z izumom, stricamo? No, si bom že kaj izmislil. V tretji gre rado. Oh, težko je biti delovna mati. Ne vem, zakaj to delamo. Moj hrbet. Ne vem. Takoj, ko zlika ven kuperila, že nastane drugi. Tam so. Zakaj je vse, kar imam rad na najvišji polici? Listov. Tako velik fant je moj Nejc. Stopala mu rastejo kar skozi nogavice. Nejc, kaj spet počneš? Jaz, mami, noč. Ti bom že dala nič. Nejc, pirc, takoj dal. Ja, mami. Tele bom vzel. Ne bo več dolgo. Podaj mi, francoza mi daj. Francoza. Tukaj so. Ja. Se gre ta bolnica, kaj ne? Ne, Elvis. Štrica samo pomagava. Sodeloval bo na tekmovanju za najboljšega izumitelja. Zakaj potem ne izumiš kuharja, ki bo odlično kuhal? Se ga ne potrebujemo, Elvis. Sej imamo tebe. Hvala. Tralala, zdaj pa je bombonček. Motorna rolka. Sposodil si jo bom za en krog, če jo že nihče ne uporablja. Kako gre! Enkratno! Fino! Joj, ustavi se, stoj! Joj, padam! Skakajoča klopotača! Ej ti, vrni se! Joj, kako boš eleganten v tej srajci in kravati! Ljubček, če je to moj Nejc? Pomoč! Neznano bitje iz vesolja se baše z mojim lepim sadjem in zelenjavo! Ej, dolžan si mi za te paradižnike! Tako jih prinesi nazaj, slišiš? Tvoj avto na daljinsko upravljanje mi je dal idejo, Jaka. Sedaj. Samo poglej tole. Vrata, odprite se. Krasen. Samo si pa super po gruntu. Luči, prižgite se. Glično, Samo. S tem bo sigurno zmagal. Sirene, tulite. Vzmeti. Ne, tega mi pa ne moreš vzeti. Bej dol. Pejdi zdaj, pejdi. Kaj? Sej sem ti dala že torto. Ti slabo naredil, kaj ne? Solato za kosilo in torto za posladek. Joj, gospa Pirc, kadej se zveš ga v okna? Moj nove zavese v spalnici. Črne bodo. Joj, bom poklicala gasilce, jaz vem njihovo številko.
Kaj boš zdaj naredil sama? No, si bom že kaj novega izmislil, boš videl. Kje pa zdaj gori? Poprosti, iti moram. Kdo nekaj zdaj potrebuje gasilce? Likalna deska v trgovini gospe Pirčeve gori. Si prisotni in prisedni, načelnik. Vredo, gremo. Zgleda, da bomo potrebovali maske, načelnik. Točno. Pripravi maske, gasilec Elvis. Kmalo bomo uredili tole, gospa Pirčeva. O, samo zidovi bodo ostali fence. Samo brez panike, Ida. Sedaj smo mi tukaj. Tako je, Ida. Zdaj smo tu. Prvo nadstropje. Tukaj smo. Aha, izključi ga, Elvis. Hitro, hitro. V redu samo. Izključeno. Zdaj. Ja, ogen že pojenja. Še malo. In že je pogašeno. Ja, Ida, ne bi smela pustiti likalnika na likalni deski. Tralala. No, in drugič boš prihranila pri pralnem prašku. Mami. Od tukaj si, kako sem vesela, da te vidim. Mami, a si videla smetnjak? Ne govori z mano o smetnjakih. Spet prihaja, poglej. Joj. O, sveta pomagavka. Joj, kaj podiraj, spusti me. Ne, samo pomagaj mi, spusti me. Hej, daj, paradižnike si vzel. Joj, pojera. Ne moreš vzeti še vajati. Joj, požaru me bo. No, in kako je to prišlo sem, Nec? Ja. No, jaz si se samo gledal. Mislim, da sem se zdaj spomnil nekaj zares dobrega. Pes, ki ne dela nobenih težav. Ni ga treba peljati na sprehod in je zdresiran za v hišo. No, poglejta, kako bo funkcionirala. Kakšen zumu pa to? Smaka. Pridi, Fifi. Oprosti, ampak ti pomaga je bilo že prejšnji petek. Prejšnji petek? No, naj pogleda. O, ne. Aj, aj. No, mogoče je pa tako bolje.